Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. Naša tokratna gostja je gospa, ki je že bila v našem studiu, gospa Marija Čop-Ija. Dobrodošli v našem studiu. Večkrat ste že bili v tem studiu. Pogosto sva rekla tudi kakšno besedo o vaših začetkih podjetniške, obrtniške poti, pa je prav za vse tiste, ki so že to malce pozabili, da se sprehodiva mogoče skozi zgodovino. Podjetniška žilica je pri vas na nek način v vaši družini doma, ne? Ja, pozdravljen Igor, pozdravljen vsi gledalci vaše televizije. No, morda bova pa res kakšno rekla tudi o podjetništvu v hribih. Ja, tako je, ja. Kdaj se je začelo, kdaj je recimo pri vas dozorela ta podjetniška žilica, obrtniška žilica? Ja, jaz sem leta 1990 začela, ko sem zaključila službo v Ljubljani na Kompasu Hertz Rente Car, kjer sem delala kot tajnica tehničnega direktorja in sem iz pisarne prišla bolj na kmetijsko, hribovito področje pa z doline. Poleg tega, da sem se šla trgovino pa gostilno takrat, bolj v gostilni sem imela izkušnje, v trgovini pa ne. A to na Podkumu se je začelo? Ja, začela sem na Podkumu, takrat je bila kar neka populacija, potem so kar rastle trgovine, za vsak sem se ustrašila, ali bom preživela ali ne, in potem sem še na Litijski strani v Konjščici začela s trgovino, pa v Gradiših, ne, in potem sem spet en malo te poslovalnice predstavljala, tako da imamo pa še vedno poslovalnice na treh občinah. Seveda, zdaj je direktor Lojze Čop sin, a ne, jaz sem pa prokuristka. To pa pomeni, da sem mu podpisala tudi za kakšne finančne zadeve, da odgovarjam še kakih 5 let dobrih, več ne, pa prokurist ima vse možnosti, da dela v podjetju, samo zapret ga ne sme. No, in če ostaneva pri gostinstvu najprej, ne? Začeli ste z gostinstvom, pa tudi potem s trgovinami. Kakšni so bili takrat časi, pa zdaj, kar se gostinstva tiče? Ja, začela sem z gostinstvom v bistvu... V hiši, ne? Ni bilo najemnine potem, ne? Kako? Ja, v hiši sem začela. Točno se spomnim, ne, da kave nihče ni pil. Pri nas v Podkumu ni nihče pil kavo. Jaz sem je bila navajena, ne, iz doline in pisarne in sem začela tako, da sem dala ob nedeljah po maši, kdor pride na kavo, da je dobi zastojn. Zato, da sem partnerja dobila za pit. Ne. Takrat je prišel župnik, no in potem so še za njem prišli kakšni njegovi gostje. Takrat so se kave doma kuhale, ne? Ja, turška kava v džezvici, normalno, pa še pravi postopek si mogel vedeti, pa kako, pa vodo zavred, pa stran, pa odlit, pa da je smetanca na vrh, pa da se zoc usede, ne, pa tako. Na to ekspreso pa niso bili navajeni. Ja, ekspreso sem pred leti v stari gostilni, mislim, da sem tam 2012 ali pa 2011 pripeljala še v staro gostilno. Mož me je prav kregal, ko se grem, kdo bo to pil. Nihče nam ni želel dati aparata, ker je pogoj, da jo prodaš 10 do 14 kil mesečno. Ne? Zdaj pa, če razmišljate nazaj, da ni bilo niti enega, ne? Da zdaj pa imamo ekspres aparat, pa smo se kar potrudili in tudi ljudi zraven navadili. Ne? Ker na vasi ali kjer živiš v teh hribovitih okoljih, moraš dosti krat, če si skozi prisoten s podjetništvom, tudi ljudi usmerjati ali preoblikovati ali priporočati ali dati probati. Ne bodo kar sami od sebe pil, ne. Jaz enako vidim v trgovini še sedaj. Jaz še sedaj prodajamo v trgovini divko in projo. Nestle kava, ki je instant, mi pa rok trajanja že večkrat poteku. Imam jo za to, če se kak vikend daš, zmoti pa, da bi jo vzel. No, ko ste vi sočasno odpirali tudi trgovine. Jaz se spomnim, pred parimi leti smo delali reportaže tudi na Pošti, ko smo se oglasili, pa na Dobovcu, pa tudi seveda na Podkumu. Ste imeli ponavadi poleg trgovine zraven še manjši gostinski lokal. Na Poštniku vem, da je bilo tako, pa na Podkumu tudi. Da je lahko nekdo prišel v trgovini, ki je kupil, pa še spil kakšno pivo ali pa kakšen sok, kavo tudi potem. Pa to je ponavadi kar ena oseba opravljala več del, ne? Ja, ja, ja. Mi imamo v pogodbi napisani vsi za vse.
vsi za vse. Pa imamo kuharja, pa šoferja, pa diplomirano ekonomistko, pa jaz ali Lojzi, vsi za vse. Torej, vsi morajo znati in na blagajni, in v gostilni. Kavo skuhati. Prvozniša, naprimer, naša poslovodkinja Petrina, tudi kombi pelje, ne, ona, in to kombi hladilnik, ki je malo višji, malo daljši, ona pelje, ko gre na catering, se vidi, da je v čeferjah či, verjetno. Ampak to je skozi tako, ne. No in takrat, ko smo to snemali, vem, da ste dejali, da je bil že porast teh velikih nakupovalnih centrov v mestih in da na podeželju bolj kot ne životarite, pa da je treba robo pripeljati tudi, ko so slabe ceste na Dobovce ali pa na Polšnik. Ampak še vedno stajate. Kje imate še trgovine? Dobro, na Dobovcu je, zdaj v tej novi stavbi, oziroma na Podkomu. Ja, na Podkomu imamo in trgovino in pošto in vinotoč, pa na Dobovcu imamo trgovino. Še vedno. Trgovino, vinotoč in tudi pošto, pa na Dolah, dole pri Litiji, na litijski strani, smo pa kupili od Gabrko v Sečaju, hišo, poslovni prostor, lokal, no tam imamo pa lokal. Na Pošniku pa ne več? Ja, ravno zaradi tega, ker smo v iste občini hišo kupili. Aha. Ne, na Pošniku je bil upravljalec, potem si mogel centralno si deliti, upravljavca plačati, najemnino plačati, tam je pa naša hiša na Dolah, ni treba pa zdaj nič drugega, kakor samo kurilno olje pripeljati, pa se frej. No, predpostavljam, da je tako, ne, da hodimo v službo v dolino, v teh velikih nakupovalnih centrih nakupimo tisto, kar potrebujemo, gremo v Fasungo, ne, na Fasungo, ja, tako po domače. Je še tudi kar. Na podeželju, recimo, gremo pa če nam kje zmanjka, ne, nam pa prav trgovina pride, ne. Ja, zdaj opažam tako, ne, da tudi veliki trgovski centri niso več tisto, kar bi morali biti. Ne. Spet je nekaj manjših. In tudi neki so specifični. V mojem okolju opažam samo en, tak, da bi imela spoštljiv odnos do enega trgovskega centra. Ampak je tako, ne. Pokažite mi vi trgovski center, kjer dobite zdale čreva. Pokažite mi enega, kjer dobite žeble. Pokažite mi, kjer dobite plin. Trgovski center, da greš po kruh, mleko, jajce, časopis kupiš, vino si natočiš in potem, da še te stvari kupiš. No, to mi pokažete. Ja, in mi smo trgovina z mešanim blagom, ne. In jaz ti bom tudi pripeljala tist, kar nimamo, ne. Se znam naroč, tako kot drugi znajo, ne. Ja, večjih trgovskih centrih pa verjetno smo pa ne bodo zelo imeli. Veliko se morali sami naučiti, ne, skozi psihologijo prodaje, ne. Sem bila tudi sama neumna, ne, da sem pri grosistu ali trgovskem centru, ki nas je oskrboval, kupila testenine, ker so bile cenejše, ne, pa ribe vem, da sem parjela v konzervi, ne. Ampak sem pol ugotovila, da zakaj so cenejši, da tiste testenine niso 500 gramske, ampak 400 gramske in tudi ribe, ne, veže so bile cenej, sam so grame vzeli, embalaža je bila ista, kajti na optični pogled isto misliš, da je, ne, in tudi zelo moraš pozorno spremljati njihove cene, ne, ali je cena za kos ali za kilo, ker ko ti tist kos daš na vago, ne, jaz sem ceno za kilo solate, en trgovski center ima pa za komad solate, ne, en kos solate, ampak ko to se šteješ, ni isto, ne. Pa ste lahko v primerjavi s večjimi trgovskimi centri sploh konkurenčni? Ne. Ne, ne morete biti, ne? S ceno, sploh ne. Pa razne akcije, pa tako ne, naprej. Ne, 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 ne moramo. Tudi te veliki grosisti ne bodo dovolili, da smo. Aha. Ne bodo dovolili, ker bojo takoj nam cene dali iste, kot jih imajo oni. To ne pride zraven. Oni ti rabate poberejo, ne? Rečimo, če ti vzameš en kamion čokolade, boš dobil rabat na količino, ne, popust na količino, plus še pocen čokolade boš imel. Samo mi, ki bomo čokolade naročili, bojo dali nam po isti ceni, ki jo oni trgovinam prodajajo. Ja. Ne?
Ne, te ne spustijo. Ampak tudi poskusila sem, enkrat sem poskusila iti v firmo za olje s kombijem našem, sama bom dala gor 10 zabojov in jaz bom bila konkurenčna. Ne, sebe niso niti sprejeli. Vsega gospa, mi imamo z vami enako dela, ko napišemo na dobavnico 10 zabojov olja ali pa unem en kamion. Nimamo interesa. S tem, da tudi grosisti ne dovolijo, v ozadju so lastniki. Ne? Ja. Jaz sem doživela, da sem od žita celo leto kupovala kruh, drobtine, prepečenec, krofe, ko je bila v akciji, ste vsi lahko kupili pri njih pocen krofe, nam jih niso dali, ker so rekli, da v ozadju njihov lastnik ne dovoli, ampak hoče, da ima samo on kot velik trgovec pocen krofe, mi pa nismo smeli. In pa smo kupci, ki tega vzadje ne poznamo, ne rečemo, ija je draga. Ne? Vsi rečejo to, ne? Vsi rečejo, nima dost. Ja. Čeprav, ko začunam popreček marš, da bi jaz lahko dala v naši trgovini 50% popust, še take marže nimamo, ne? Mi nimamo tazgo zaslužka. Tako da pa si, ko vidim te popuste na izložbah napisane, jaz sam mislim, kako. Se pa to lažim s tem, da ravno v Franciji smo zdaj imeli obisk, pa nam je pripovedovala, da vse tiste trgovski centri, ko smo mi jih obiskovali, zapirajo, ne vem, morda Mercator je že ne, malo tipat začel na vseh nazaj trgovine. Ne. Pa tudi je več spet v zadnjem času manjših trgovin. Se spomnim, da jih nekaj let nazaj skoraj, da ni bilo. Ste bili skoraj da edini. Ne, ja, Bernarda Jeklin je enkrat napisala, mislim, da je bila Bernarda Jeklin, rajši kupujem malo manj po ceni. Ne, ona je prišla na vas, se je odločila iz službe kruh pa jogurt in je to kupila. Pa je pa napisala, zdaj so pa na vasi zaprli trgovino, zdaj pa laufam, kje parkirišče dobim, naredim tu metrov, trgovski centri dajo za nelež kruh na konc trgovine, jogurt na konc trgovine in čez celo trgovino laufa. Vmes še najde mamice, ko reče, ajs, ne smeš to prijeti, ne smeš to kupiti, ker denarja ni. Ne. In... Spomni se tudi Ljubljano nekaj let nazaj, skoraj da že ni bilo manjše trgovine, zdaj, ko se sprehajaš, je pa spet kakšna manjša trgovina, da lahko kupiš si kakšen sandvič, ne? Lahko kakšno mleko ali pa tiste osnovne stvari. Ja, je, ampak jaz mislim, da Ljubljana ima tudi župan posebno strategijo, ne? Spodbuja nazaj male trgovce, male trgovine. Zdaj spet, venda, ja, nekoč spet. Jih ni, ne? Ja, nekoč jih ni. Jih je pa uničeval, pa, ne? Dobro sedno. Pa on gleda tudi na pravo slovensko blago ali oskrbo, rečemo, ročna dela, spominčke, pristnost. No? Pristnost domača. Ja. Pristnost. Greva še na ostale dejavnosti. Vedno je bilo pri vas tudi avtoprevozništvo. Je bilo to povezano s tem, da ste morali v trgovino kaj pripeljati, v gostilno kaj sami pripeljati ali se je to po drugi poti razvedo? Ja, prevozništvo smo tako dobili, da dejansko sploh nam niso hoteli pripeljati. Ne. Ta pa se pa pet podjetništvo. Ne. In prav arogantni so bili. Ne. Mi imamo še zdaj, mislim, da imam dve firme prav naročeno. Da tudi če zdaj pokličejo in tudi poklicali so. Tudi potnike malo stran od nas doma, rade volje bi pripelil, imajo strogo naročeno od njih, nikoli več ne vzamem, pa če jutri crknejo. Ker takrat smo mi rabili, pa prosili, pa pisali, smo mi bili sitna riba za njih, mi smo bili premajhni. Zdaj pa so pa oni premajhni za druge, ko je konkurenca prišla. Ne. Jaz sem to zelo zamerila, ne, ker naš denar je bil enako vreden. Pridni plačniki smo bili, skrajšane roke smo imeli plačil. No in tako smo šli pa na prevozništvo, te prvo na 3 tone, pa pol, pa pol na 7 ton, ne, pa potem na več ton. Ne, tak da. Več tovornjakov potem, enega? Ne, mi smo imeli dva hladilnika, pa kombi je bil vedno prisoten. In koliko je bilo tu zaposlenih, recimo? Dva šoferja, plus v hiši mož imel za vskočiti spit, pa hči. Sabina, ne? Sabina, hči, ja. Ampak potem je prišla pa precej huda prometna nesreča, ne? In ja. Še okreva, ja. Ne? Ja, Sabina še okreva. To je že 4 leta, ne? Ja, ja, točno.
Točno, tako da ona je vozila včasih za selo. Ampak zres srčnim veseljem, ne? Ona, vozila, ne? Ja, ona je bila mačka prava, ne, prišla na gradbišče ali pa nam so robo pripeljalo tak breg, ne, pa so rekli, ne moramo, kaj ne morete, Sabina, pet pa mu kamion postavi, ne, pa je Sabina postavila. Bivši direktor Ksele je rekel, nam ni potrebno nobene reklame dati, Sabini damo našo obleko z našim logotipom, pa jo pošljemo, da naš material pelje, pa je prišel včasih ja, čist na Štajersko, pa so rekli, kje pa je ta cajna. Cajna so ji rekli, pa je imela pač njihovo obleko in pelala, povezala tovor, vse, ja. Dobro, ona, sicer ona je tudi diplomirala, ne, iz prevozništva, tudi večkrat je predavala. Tisto, kar mi nismo znali kot prevozniki, mi nismo ukalkulirali stroškov nobenih. Ne. Mi smo samo začunali, tukaj je bencin, tukaj nam čistega ostane, ne, amortizacijo, gum, administracijo, registracijo, zavarovanje, telefone, da čakaš, kaj pa. To me je vse Sabina potem govorila, ne, ampak če bi jaz čisto se njo obogala, dosti krat bi kamion samo doma parkiran bil. In zdaj, koliko je še avtomobilov doma? Jaz imam kombi še, oziroma Lojzi ali naša družina. Za catering? Ja, za catering, ne. Hladilnik pa kamion je pa pač partner od Sabine, pa Sabina sta odkupila. To date pa tudi našim potem najem? Voznikom. Najem tudi hladilnike? To ne. Lahko se kaj individualno kaj pogovarja, ampak ne. Naj imamo za sebe, najrajš. No, zdaj sem pa že počasi, tudi sva v kakšni oddaji, kaj kritičnega rekla o tisti vaši novi stavbi, ki je zrasla nad vašimi stanovanjskimi prostori, bolj ob cesti, pod cerkvijo nekako, ja. Ne, ob cesti, zraven šole in to je to vaša hiša domačih okusov. Kar nekaj težav je bilo, oziroma težav preglavic, predno ste jo postavili, sicer postavili ste jo, ampak potem je še vse ostala oprema. Vem, da ste rekli, da včasih kredita niste dobili, ker je bila to novo gradnja, ali pa spet ne, ker je bila staro gradnja. Vse ne razumem čisto točno, ne? Ampak so bile težave, ampak zdaj stoji to, ne? Ja, veste, to staro gradno, novo gradnje je tako, ne. Vedno sem se igrala, pri nas kreditu ni bilo. Igrala sem se stoliko, koliko sem mislila v ozadju, da lahko prenesemo, ne. In potem sem začela s to novo gradnjo, ne. Sem čakala pač, da smo določene poplačali obroke, potem bom pa nadaljevala, ne? Ampak za razpisi to ni nobenih, torej nepovratnih sredstev mi nismo dobili in še vedno, čeprav kdo reče, ne, tukaj noter je samo naš lastni denar čeprav uložen. Čeprav gre za razvoj podeželja. Ne? Razvoj podeželja je dostane tako. Dostane delovna mesta doma, ne? Mi smo obdržali delovna mesta, še povečali in smo uspešni, vendar razvoj... Državne pomoči pa ni bilo? Ne. Ali ni, pa kakšne evropska sredstva? Ne. Ne, namreč, če bi bila kmečki turizem, ja, za prevozništvo ni, za trgovino ni, kljub temu, da je trgovina podeželska, kljub temu, da gor ni kmetijskih zadrug, ne, kljub temu, da Židan kar naprej govori lokalno prodajo, pa ne vem, kaj vse ni. Poleg tega, da če greš pa, če bi pa še štartal, ne, moraš pa vlogo prej dati, predno karkoli stoji. Jaz sem pa že postavila nekaj, ne, okvir te zgradbe. Je pa že starogradnja. Je bila pa že starogradnja. Me so se še neke predpisi spremenili, ne, da sem še potem gradbeno in mečken spreminjala. Potem sem ugotovila, da po neki maketi, da imamo prevelik naklon, da smo se zopet spreminjali. Potem mi smo šenkali zemljo za cesto delati, državni instituciji, potem mi pa oni soglasja niso dali, da lahko mi hišo zraven damo blizu ceste. Ne? Izvoz mi niso dali. Ne? In sem je svet kar podaril. Jaz sem načrte že imela vse, pa ne bi smela na glavno cesto priditi. Predstavljala sem se pa gor. Mislim, živčna rata ni jezna, ko pa vidim, ne? Velike trgovske centre, iz krožnega direkt noter lahko grejo. Vse si lahko dovolijo. Mene so pa na naši zemlji, edina gor,
na vasi, ki nisem benga ogrožala, mi pa niso dal. Ne. Tako da sem se zopet prerekala, pa papir je gor, pa dol, da sem uspela. Ja. Jaz meni se zdi, da uspeha brez prerekanja itak ne morem doživeti. Škoda, da je tako, ampak žal podeželje je pa tudi tako, ne. Jaz sem slišala, da je denar za podeželje. Mi smo vsaj kakšne projekte naredila. Ne? Saj imamo še za piknik prostore, saj imamo še prenočišča, pa vse. Ampak kar naenkrat je pol Trbovelj in pol Zagorja postalo podeželje. Tako da mi na vasi tega denarja tudi povohali nismo. Uh-huh. Ga ni bilo. Ja, so spremenili spet malo papirje. To, kar naredijo. Ne? Tako da tisto žal. Podeželje, pa vzpodbuda, pa ne vem, kaj še vse... Ne morem nobenega posebej izpostaviti. Jih po domače pohvali. Niste povohali, ne? Ne. Ja. No, mi pa zdaj vonjamo različne vonjave iz kuhinje, ne, ki jo vodi vaš sin, Lojze ja. Čop. Ja. Če se ne motim, v dveh nastropih. Ne? Jaz sem bil eno nedeljo ženo v gostišču, ja. Vi ste naj povabili in posod je bilo polno. Ne? Torej, nedelje so dobro zasedene. Ja, ja, smo navadili ljudi, da pokličejo, da rezervirajo. Ja, če ste bili samo dveh nadstropih, je še v redu. A ne? Ker ta stara gostilna še ima obrtno dovoljenje in še delamo še dol. Dela. Tako da, če gor ohcete, dol lahko sedmina. A ne? Mm-hmm. Če imate vi na vrh rojstni dan ali če želite biti v naravi, imate poleti pod kozovcama. Ne? Ali če vam žar deši. Ne? Mm-hmm. Lahko se pa tudi na travniku. Pri nas imate širok izbor. Ne? In koliko je lahko... ljudi postrežete recimo na tem vašem podkumskem prostoru? Ja, veste, da nisem nikoli razmišljala, ampak lahko pa povem iz situacije. Spodaj je 130 jih smo imeli oseb za ohcet, pa da je po sredini vse zaplesati. Pri Šanku smo imeli 76 oseb gor, pa da smo pregrado naredili, da ste imeli zasebnost. Pri Kozovcu poleti 110 oseb, a ne? V te stari gostilni smo pa imeli 60 oseb brez posebne sobe. No? Zdaj pa, če ste kaj sešteli. Jaz upam, da so. Ampak bil je pa, moram povedati, dan, ko je vse to bilo zasedeno. Ne? Vse. In stara gostilna, in Kozovc, in spoda, in zgore. Kaj bova reka, da bi bilo čim več takih dnevov, ali ja, je to preveč ja, obremenjujoče? Ja, ja, ja. Jaz se spomnim prvih mojih gostov, 30 krožnikov sem kupila in je moj mož rekel, kva pa boš ti s tem? Šla sem pa v Liboje v Celje takrat kupiti cenejše, a ne? No, potem smo imeli 30 gostov na Kozovcu. Ja, jaz sem se zdi to, kar cel dan pripravljala, tiste mize, pa stole, pa kokraske, pa vse, ne. Zdaj, če mi rečejo 150 oseb, 300, pa rečem, a ja, nič posebnega ni to, ne. In koliko imate, recimo, če dobite eno veliko naročilo za catering, koliko ljudi lahko postrežete svojimi... Ja. Ja. Svojo opremo, vso opremo imamo za kuhno, za kotle, za na teren, ni pomembno, ali konvektomate, za obdelavo toplotne hrane, ali kotle, ali za pohaje, karkoli, če je treba pelati, avte imamo, hladilnike imamo, če še pač kaj vzame, največ za prevoz oseb, pa še včasih kako bi tudi vzame za prevoz zaposlenih, seveda. Ne? Za 1500 oseb imamo vse, da ni plastike. A ne? Da so, in kje imate to sestavljeno? Ja, to me bo vsi sprašujejo. Vse imam doma spravljen, ne? In vse mora biti na svojem mestu, tako tudi naše učim, da če elektrike ni, da moraš o temi najditi. In vse je vezano skupaj, ne? In če kozarci... elektrike ni, se potem vse to na roko pere, ne? Se počaka, da bude elektrika, ne? Ne, da vam moram povedati... zelo veliko na roke peremo. Aha. Ker vi se morate enostavno v vlogo vaše žene dati. Kako bi bilo, če bi vaša žena na terenu 1500 osebam postregla toplo hrano in pripelje domov 1500 mazanih krožnikov. To je vse zasušeno, to je vse zlepljeno, ne, na hrani. Pa je posod tako, da se da poskrbeti, da se opere? Ne, domov pripelješ to, ne? A seveda, domov in to po na dvakrat, trikrat vozimo, a ne? Z lokacije, se 2,5 ure si v Italiji in 2,5 ure si v Avstriji ali na Mađarskem, a ne? Ampak, absolutno je treba vse namakati.
vse na roke pošljali v stroj dati. Kozarci, mene, oziroma mene, mene so, mene stroji kar nekaj prepričajo naše zaposlene. Ne, ne. Uh-huh. Petra je zelo akliha ne, in ona kozarce pravi, ne bomo, ker so zasušeni od vina, naprimer rečemo od črnega vina, pa vi celo noč pijete, pa drugem prednje doma. Pa kakšne šminke, ne? Rdečila recimo, ne? Ja, to seveda. To je kar problem, ne? Ja. Treba... Ampak dobro, šminko že obrižeš noter v kozarcu, ker so zdaj, zdaj so moderni, se veste, kak tisti kozarci, ja. Pa malo vina noter, lepo vas prosim, ko jaz to vidim, vse mine. Ampak taka je moda. Koliko vas je vse skupaj zaposlenih, ali pa recimo, da lahko z vam sodelujejo, da jih lahko v danem trenutku pokličete, da to speljete? Ja, jaz imam kar razšireno vejo, nimam težav za enkrat, ne se šoferi, če rabimo na terenu delo, ne z kuhari, ne z strežnjem osebjem, niti ne študenti. Ja, ne. Mi imamo zelo dober poslovni odnos s študenti, vsi so več let pri nas, tudi ko eden odide, imamo narajši, da drugega pripelje, isti študent, pa jih porine v največji ogenj, tam je tisoč oseb, zato da se vidijo, kako mi komuniciramo, kako si ukazujemo, takrat ni časa razpravljati, prijazen, biti si, ker bolj vsi smo ukazovalni, dej to ne, dej to nared, dej tam posprav, dej un naloži, pet, ne, in to je nam kar samo umevno, da tako govorimo, a ne, med seboj. Tako da, kada delamo take pogostitve, ne, čez tisoč oseb in da se od mize do mize ali kasira, ne, jih je 19 na terenu s kuhinjo, šoferjem, z vsema. Ne? To običajno šofer, pa še ena, dva samo buteljke odpirajo, steklenice, ena je na ekspres kavah, a ne? Potem enih pet je močnih na terenu, ko kasirajo, a ne? Pa imamo jo pomočnike, potem je hrana, tri je samo hrano odpirajo, a ne? Pa dopolnjujejo. Ne? Eni so tam dežurni, pa priješ pa nazaj v tist boks, kjer imaš mal kuhinje, mal gostinstva, je pa itak atomska, pa zopet hitiš pospravljati v kamion, pa domov voziti. Ne. Če pa je poleti, seveda pa še hladilnik laufa in hladiš, ne, je pijača hladna ne, in potem te kak sosed prijavi, da hladilnik repota in bo še policija pride in ti reče, prosim, ugasn te. Ja. Pestro. Ja. Pestro. Ja. Spomnim se, ko je šel vaš sin Lojzi na to kuharsko pot, vem, da je bil tudi na Islandiji, tudi potem je bil ta zajtrk, ste nas enkrat povabili, ko so prišli kuhari. Veliko ste vlagali tudi v njegovo promocijo takrat, da je postal prepoznavni slovenski kuhar. Ne? Zdaj pa se mi zdi, dobro, videli smo ga na vseh teh večjih televizijah, ne? Radijskih postajah, tam smo ga slišali. Ne? Zdaj pa ga že iščejo drugi, ne? Je že postal nekako blagovna znamka, ne? Kot mojster kuhe. Ja, ja, jaz vedno nisem mogla, seveda sem delala v tistem času pogostitve po Sloveniji in tudi izven meja. Ne? Mi smo šli tudi v Srbijo, predsednika Tadića strešt iz te stare gostilne, kjer je uradno bilo štiri mize, od spodi nekaj malega. Jaz sem vlagala v njegovo znanje, v njegove kolajne. Ne. Vsako drugo leto je kolajno odnesel. Bil je edina gostilna, ki je konkurirala prema hotelom Slovenije. Bil je res zelo prodoren, uspešen. Ne. Par je tudi takih hecnih bilo, ne, ko sem jih sama doživljala skozi njega. Se spomnim, sem ga enkrat prijavila ne, neko tekmovanje ali neke tečaje v, na Brdu pri Kranju ne, in sem mu rekla, sem klicala gor, ne, to je koštalo 400 čez 400 evrov, ne, dva dni je bilo, ne, in jih kličem. A, veste, spal pa ne bo, ne, smisel, da bom znižala račun, ne, smisel, to je s prenočiščem, če je dva dni, ne, pa sem pa nazaj rekel, gospa, to ni s prenočiščem, ne. No, pa sem spomnil, sem ga dala na izobraževanje k trikratnem svetovnem prvaku o dekoraciji, ne, on je tudi masleno skulpturo naredil, viteza, tam me je zanimalo, kako to delaš, kako se ti maslo nastopi, kako lahko ti to oblikuješ. Ne? In je mogel roke dati prvo veljeti ledeno vodo.
pa maslo tudi na ledu imel, ne? In roke, no, da je roke shladil, pa je pa oblikoval. Ne? Mm-hmm. Sem ga pa hunem dala na tečaj, je pržel pa ko domov, ko en dohter poslovneš, ne? Je imel en kufer, noter polno skalpelov in vsega me kar okoli vrgel. Je povedal, kako tu košta, kva bom jaz s tem ten gora, ne? Je rekel, to bom... pač imel, da bom rezal dekoracije razne, lubenice v vse, no, ok, videla sem v Jugoslaviji, je šel v Srbiji, ne, na tržnico in je kupil 32 kritaško bučo, pa je pol zrezal, pa tudi gor je gard rože zrezal, pa vse tam noter smo pa postregli gobovo juho s krompirčkom, da so si ljudje jemali, ne, da je bilo dovolj. Tam smo imeli takrat predvidenih okrog 180 oseb, prišli je pa 450. Ne. To je značilnost cateringa, da te fajn zafrknejo ali manj prijavijo, pa jih več pride, poti pa rečejo, je zmanjkal. Ne. Če imaš pa preveč, pa rečejo, sej vam je ostal, smo tudi tak primer imeli, ne. Sej vam je ostal, ste nam preveč zaračunali, pa nas ste nahecali s ponudbam. Ne. So, tako izkušnjam ne, tudi ne. V Zagorju, tako da kar mine, ko amateri nas učijo, kaj bi, kako bi bilo najboljše hrano postrežiti, pa za koliko se, pa za koliko denarja. Ne. No, prej ste omenili, da imate tudi pošto, ne? Pošte storitve v tej novi hiši, hiši domačih okusov. Čisto ob koncu sva, moram vam meniti še eno hči imate, ne? Ona pa ni doma zaposlena, ne? Ni doma. Imamo še hči Andrejo, ne, 30 let staro, eno leto je starejša od Lojzija, ona ni doma, je pa, ko smo šli v Evropo, šla študirati v Francijo, tam je tudi diplomirala. Seveda sem ponosna na njo, da je diplomirala, ne, na vasi seveda je bilo tudi kar nekaj pripomb, pa kaj bo ona tam, pa zdaj bo zabošavala, pa ne, z njo ne bo. Tako da je diplomirala, prišla domov, je zelo uspešna na vodilnem mestu v Velenju, v službi, hišo si je sama kupila. Nam pa vskoči, kadar imamo, naprimer smo imeli nagrado Turjak, poroko davčnega svetovalca iz Brusla. Seveda ona se je v Franciji nizozemščino učila, ne, francoščino itak fajno blada, še kar govori in tudi redno hodi v Francijo. Tako da je ona potem predstavljala Lojzi v angleščini, ona pa v nizozemščini in francoščini hrano, naše gostinske usluge, teh iz Brusla jih je prišlo na poroko in kar avtobus so imeli, ne, in so bili izredno presenečeni nad profesionalnostjo. Ne. Če pa še videli, kje smo mi doma, bi bil še enkrat presenečen. Še bolj, ne. No, nekateri naši gledalci imajo tudi priložnost, da kdaj dobijo kakšno nagradno igro. V rokah držim en tak darilni bon in s takšnim darilnim bonom, če si ga prislužijo, če odgovorijo na kakšno pravilno odgovorijo na naše nagradno vprašanje, potem pridejo v vašo gostinjeno v nedeljah, ne, in si lahko privoščijo kosilo, ki je sama postrežno. Še nekaj moramo omeniti, vi ste vedno aktivni, tudi ko pride ta ali ona vlada, ta ali oni minister na kakšno kroglo mizo, pa je treba, pa želijo prisluhniti, se ne vem, če želijo prisluhniti, ampak dajo pa priložnost, da kdo od obrtnikov, podjetnikov, kaj vpraša in vi vedno kaj vprašate. Vedno. In ne verjamem, da dobite vedno tudi ustrezne odgovore, ne. Ampak verjetno to vašo aktivnost, to vašo delo v podjetništvu opažajo tudi vaši obrtniški, podjetniški kolegi in lani so vas nominirali in prišli ste v finale petih tistih, ki so se potegovali za laskavi naziv obrtnik leta, če se ne motim. Ja, obrtnica leta, obrtnik, obrtnica leta. Ampak obrtniku pa je mimo grade 60 tisoč. Predlaganih je bilo nekaj čez 30, kako? 31, pa je, da je bilo predlaganih. No, potem pet, pa... Nas je prišlo v ožji zbor, ne. Od teh 31 so zožali na 19, od teh 19 so znižali na 10. 10 so jih obiskali, so točkovali, ne. Ampak to niso točkovali zaradi tega, ker sem jaz aktivna. Točkovali so finančne podatke za 5 let nazaj.
poslovni uspeh za 5 let nazaj, vizijo, ekologijo, sodelovanje in delo v lokalnih skupnostih, zaposlitev, potem izobraževanje mladega kadra, in ko so to točkovali, ne, in uspeh in seveda buhvar, da si pa še kaj dolžen, a ne, ali pa da nisi bil plačnik, to se vse vidi, ali da si bil blokiran. Tako da ponosna sem zato, ker sem nominirana bila. V 46 letih smo prvič bile ženske. In prišli potem med pet, ne? Med pet, ja. Ja, moram, vsa smetana, ne, mi je čestitala. Nekateri še celo po hodniku so me prav iskali, da so mi čestitali kot ženski v hribih. Mamica, gostinci, prevozniki zelo navdušeno ploskali in tudi čestitali, ker so se videli, da imajo tudi oni možnosti kdaj noter priditi. Ne. Upam, da bodo prisluhali. Namreč se zmagovalec je bil nekdo, ki izvaža, nekdo, ki ima blizu 100 zaposlenih. Seveda več, kot jaz vsega. Tudi prav je tako. Ampak prav bi pa bilo, da bi med temi petimi rekli, ok, naj bo ena ženska, naj bo en velik, naj bo en majhen, pa še dva zraven kot konkurenca, da dajo, ne, da malo razdelijo. Malih podjetnikov nisem opazila jaz tako noterno. Tako da sem, ja, sem ponosna na to, a ne. Vesela, to je bil poplačilo moje, ne, sprašvali so se, kako je to možno, da zdaj dobim, ne, ampak sem vam povedala, da so za 5 let nazaj gledali vse rezultate, ne, to so merodajni, od Ajpesa potrjeni, ne, in tudi zgodbico. Sicer nominirana, ne, moram pa še enkrat povedati, sem pa bila predlagana od firme Apija iz Nove Gorice, ko je gospod je član upravnega odbora trgovinske sekcije. No, potrdili so tudi poslovneži potem iz Maribora, Slovengradca, potem so se pa še Zagorjani priključili. Seveda mislim, da so enako oni sklepali kot jaz, da je treba še koga predlagati tudi iz našega okolja, kdaj pa podpret. Ne. Da ni v Zasavju vse mrtvo, ne? Da je še nekaj podjetnikov, kjer ja. Tli podjetniška žilica, pa kjer ja, tudi Lojzija zdaj pogledajo, ko pride na kako srečanje poslovno, ne? Pa so ga tudi kar gledali, na zadnje, ki je župan bovabil vse poslovne žene, pa so, kaj pa ta fant tle dela? Ja, seha, je rekel Lojzija meni, da so mislili, da bo ga kuhal. Kdaj, seha, ne, Lojzija, ti si, ti moš povedati, da si mladi podjetnik, da imaš toliko zaposlenih, da toliko jim plače daš, toliko denarja študentam daš, da pač iz tvoje dejavnosti dobijo plačano in komunalo in elektriko in da vse v lokalni skupnosti denar se obrača tvoj, ne? No, zdaj pa že malo drugače gleda, ne? Sicer ga spuščam zraven k papirjam, ne? Prvo sem ga organizaciji, ljudi, da je, je rekel, mami, zakaj pa moram plačati praznik? Sej ni delo. Ne, a veš, to so tiste, ki se še on uči, ne, da je praznik plačano, ne, pri nas. Ja, ko greste zvečer spat, ja. Zaspite? Ne, ja, ja, tako, no. Takrat ne reč imam, da se ne pogovarjam, rada gledam kake napete filme, vse pozabim, potem zadremam, imam pa pinkal zadaj vedno in blok, vedno. V torbici vedno, tudi kjerkoli sem. Ne, telefon si... sem videl, da imate še tisti star, ne? Še ja, imate, ne? Zas imam tudi te novega, ne? Tudi? Ja, seveda ga imam. Samo, lejte, jaz sem človek, ki delam tudi prekrške, ne? In nisem še videla šoferja za avto, pa te takole dela. Ne moreš voziti, pa takole delati, ne? In ravno na Brdu pri Kranju, ko sem bila na tej nominaciji zvečer o 11:30 pogledam, ne, kdo me je še klical, pa pravči, mami, telefon, ja pravim jaz, Andrejo, prost, se bom hiter pogledala, ne, je rekla, ona se ni to, skri telefon, ko imaš to starega. Ja. Ja. Ja, imel se tega sem jaz danes tudi opazil, prej ja, so šla v ja, studijo. Ja, imam te novega in imam v torbici, imam ja. In... drugi gor doma spravljenega. Ja. Ne. Vem, da kakšen trenutek preživite tudi na hrvaški obali, ja. Zdaj mislim, da je vaš mož, ne, ja, Ribič. Ribič pa ja. Sin je v ja, Istri, ne. Ja. Kaj pa je še tista sprostitev
Je Aha. kaj? A, ja, absolutno, absolutno. Ta prvo knjige, ne? Tudi zdaj sem šla za dva dni na Hrvašk, tri največ zdržim jaz, več ne, pa me že križ boli, pa rit, pa vse, ne? Telefon je tudi moj dežuren, 24 ur, ta številka je posod objavljena, ne? 24 ur se malo vam biti hecen zdi, vendar, če smo imeli prevozništvo po Evropi, ni nič takega, ja. Če to on pokriče, bom zamujal zjutraj v petih na razkladu ali na špediciji, ali če imaš na dolah lokal do polnoči odprt, ne, pa te ob enih kliče, policija je tukaj, je eden razbijo, ali pa kaj vse sorte je, ne, je fajn. Potem pa, če imaš še catering, je pa ohce ti po noč, ne, ko te kliče v pol štirih, odhajajo, pa muska, pa se... Ne? Ja, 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 to eden je pač dežuren, ne, meni to ustreza, meni to paše, jaz spim na obroke. Vmeš maj preberete, ki zapravate, ja, zdaj sem knjigo pa brala, Slovence strižejo, od dr. Gamsa, me je prav zanimalo, ne, to je o tej razprodaji slovenskega premoženja, smo catering imeli v Mariboru, ne, in je ta gospod predaval, ne, jaz sem si mislil, pa ko vi to govorite, razprodaja slovenskega premoženja, pa Telekom, pa Un, pa Trek, pa ko mene to briga, vse ne gre v tri krasne, ne, sej neč ne garantirate svojim premoženjem kot jaz. Ampak, ko sem pa tam poslušala, da, če prodaš Telekom, prodaš tudi vse naše osebne podatke od Slovencev. Ne, sem pa spet malo poslušala. In ko je rekel, veste, ti tujci imajo žiro račun na drugih bankah, ne? Torej ne bo Gnar v Zagorju ostal pa v Trbovljah, bo šel v Nemčijo, ne? Ali pa Dragam. A mislite, da zdaj ostane? Kva? To? Ta denar. Zdaj, ko so naši lastniki. Ne, sej sem še tako rekel. Pa je pa rekel, posel date našem posel. In ta, pa plačo imaš še tudi naši, ne, in podaš, s tisto plačo plačaš vrtec, plačaš elektriko v Sloveniji in Gnar med nami kroži, ne. Vsekakor zavest mi je drugače predelala, drugače sem začela razmišljati, ne, ali v slovenski vodi, in vsem tem. Mišljenje sem potem spremenila. Čeprav nisem spremenila pa mišljenje o odgovornosti vodilnih oseb. To manjka, ne? Sej, ne? Potem ne bi govorili o prodajah. Ne? Ja, pa slabe plane naredijo. Ne? Ja, pa nič ne odgovarjajo. Ja, tako, to me pa jezi. Ne? To pa. Vlastniki svojih podjetij čisto to je, drugače. To je tisto, Igor, kar si rekel, ne zmeri eno rečeš. Ne? Tudi ministram to povem seveda, kjer sem v trgovinski zbornici Slovenije za male trgovce, a ne? Tam noter je 86 članov malih trgovcev, katere jaz zastopam, ne? In mi to je prav na kožo pisano, ne? Ker se zmeri izgovarjam na njih, da jih zastopam, ne? Drugače imam pa stalno polno vprašanj, ne? Ker... Tudi zaradi blagajn zdaj, a ne? Mi imamo blagajno, blagajna nam štima, če ne bi blokirali, ne bi zaposlenih imeli, če ne bi blokirali, ne prometa imeli in kredita dobili, tistih so pa šošmarili, pa še kar šošmarijo. Sem pa na trgovinski zbornici pa vprašala ministra, če misli, da kradejo v te velikih trgovinah, ne? Te veliki trgovci, če kradejo, ker tudi oni so povezani, a ne? Ampak jaz dvomem, da oni lahko kradejo, ker imajo vse kartice, popuste, vse imajo sistematično povezano, ne? No, ampak se zdaj so jim malo dalj porit, kukor sem slišala, koliko procentov je šlo na te blagajne, ne? Če bi to vedela, bi jaz že prej rekla, povežmo se, pa ben vzjet, ker vezano knjigo vzema, pa bo jaz spet administracijo imeli, ne? Ja. Ja, če ne znajo slišati o povšalu, povšal, pa bi država takoj Gnar dobila, mi bi bili pa razbremenjeni administracije. Zdaj imamo pa še več, ne? Ja, še več. Mogoče bojo kdaj slišali, no, sam, da ne bo prepozno. Ja. Marija, hvala za obisk v studio. Čas se je stekel, ne? Ja, se tudi hvala za povabilo. Hvala, da ste zdržali z mano, z Igorjem, ne? Če želite pa še kaj več z nami preživiti, pa pridite k nam v Podkum. Dobrodošli. Potrudili se bomo za vas, če druga ne, vas bomo srčno sprejeli. Pa z dobro hrano in kakšno pijačo. Pa srečno. Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah.
Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti.